Poslušate besedilo knjige Veliki boj med Kristusom in Satanom, ki je napisala Ellen G. White, na vrsti je uvodno poglavje. Pred nastankom greha je Adam užival neposredno občestvo s stvarnikom. Ko se je človek zaradi greha ločil od Boga, je bila človeštvu odvzeta ta velika prednost. Z načrtom odrešenja pa je bila odprta pot, po kateri so lahko prebivalci zemlje še vedno ohranjali stik z nebesi. Bog je bil povezan s človekom po svojem duhu, izbranim služabnikom je razodel svojo božansko luč. Od Boga so govorili ljudje, kakor jih je vodil Sveti duh. V prvih 2500 letih človeške zgodovine ni bilo pisnega razodetja. Od Boga poučeni ljudje so prejeto znanje predajali drugim. Tako je v naslednjih rodovih prehajalo z očeta na sina. Priprava za napisano besedo se je začela v Mojzesovem času. Tako so navdihnjena razodetja bila zbrana v navdihnjeni knjigi. To delo se je nadaljevalo v dolgem obdobju 1600 let. Od Mojzesa, zgodovinarja stvarjenja in zapovedi, do Janeza, pisca najbolj vzvišenih resnic Evangelija. Sveto pismo kaže na Boga kot svojega avtorja. Vendar je bilo napisano s človeškimi rokami. Raznolik slog v njegovih knjigah predstavlja značilnosti posameznih piscev. Razodete resnice so vse od Boga navdihnjene. Vendar so izražene s človeškimi besedami. Neskončni je po svojem svetem duhu razsvetlil misli in srca svojih služabnikov. Dajal je sanje in videnja, simbole in podobe. In tisti, ki jim je bila resnica tako razodeta, so sami ubesedili misli v človeški jezik. 10 zapovedi je izgovoril sam Bog in jih tudi zapisal v svojo roko. So Božje, ne pa človeško delo. Toda Sveto pismo je z od Boga danimi resnicami, ki so izražene v človeškem jeziku, združitev Božjega in človeškega. Takšna združitev obstaja v Kristusovi naravi, ki je bil Božji sin in sin človekov. Tako se lahko tudi za Sveto pismo reče kakor za Kristusa, da je beseda postala meso in je prebivala med nami. Svetopisemske knjige so pisali v različnih obdobjih in sicer ljudje različnih položajev in poklicev ter duševnih in duhovnih sposobnosti, zato predstavljajo široko slogovno raznolikost in tudi pestrost obravnavanih tem. Različnost je opaziti tudi v izražanju. Tako je lahko ista resnica izpod peresa drugega pisca predstavljena bolj natančno. Ker pisci predstavljajo teme iz različnih vidikov in stališč, lahko površen, nepozoren ali s predsodki obremenjen bralec v tej različnosti vidi protislovje, medtem ko skrben proučevalec z bistrim razumevanjem razpozna v njej temeljno skladnost. Tako je resnica podana iz različnih zornih kotov. Neki pisec je v skladnosti s svojo močjo zaznavanja in vrednotenja vzpostavil povsem drug vidik teme, kakor je to naredil drug. Vsak pa je pod vodstvom Svetega Duha predstavil, kar se je najbolj vtisnilo v njegov um. V vsakem različni vidiki resnice, a vendar v popolnem skladju z vsemi. Tako razodete resnice so združene, da bi tvorile popolno celoto in prilagojene, da bi zadovoljile potrebe ljudi v vseh življenjskih okoliščinah in izkušnjah. Bog želi sporočiti svojo resnico svetu po ljudeh. On sam jih je izbral po svojem svetem duhu in jih usposobil opravljati to delo. Vplival je na njihove misli, da so vedeli, kaj naj rečejo in kaj napišejo. Zaklad iz nebes je tako bil zaupan ljudem. Pričevanje je izraženo z nepopolnimi izrazi človeškega jezika, vendar ni zato nič manj Božje. Poslušni in verni Božji otrok zasna v njem slavo božanske moči, polno milosti in resnice. Bog je v svoji besedi zaupal človeku znanje, ki je potrebno za zveličanje. Sveti spisi morajo biti sprejeti za zanesljivo
in nezmotljivo razodetje njegove volje. So merilo značaja, razodetja naukov in preizkus izkušenj. Vse svetopismo je navdihnjeno od Boga in koristno za poučevanje, svarjenje, za poboljševanje in vzgojo pravičnosti, da bi bil človek popoln in primern za vsako dobro delo. Vendar dejstvo, da je Bog razodel svojo voljo človeštvu po svoji besedi, ne izključuje nadaljnje navzočnosti in vodstva Svetega Duha. Ravno nasprotno, Zveličar je obljubil Svetega Duha, da bo odprl besedo njegovim služabnikom, jih poučil in usmeril njihov nauk. Ker pa je bil Božji duh ta, ki je navdihnil svetopismo, je nemogoče, da bi lahko bil nauk Svetega Duha sploh kdaj v nasprotju s tistim v Božji besedi. Sveti duh ni bil dan, niti nikoli ne bo podeljen kot nadomestek za svetopismo. Saj svetopismo izrecno trdi, da je Božja beseda merilo, po katerim je treba preizkušati vse nauke in izkušnje. Apostol Janez pravi: Ljubljeni, ne verujte vsakemu duhu, ampak presojajte duhove, ali so iz Boga, ker mnogo lažnivih prerokov je prišlo na svet. Izaija pa navaja: Proti postavi in pričevanju bodo govorili, kakor je ta beseda, ki ne oznanja jutranje zarje. Ljudje, ki se sklicujejo na svoje razsvetljenje in trdijo, da jim vodstvo Božje besede ni več potrebno, sramotijo delo Svetega Duha. Ravnajo se po občutkih, ki jih prepoznavajo kot Božji glas v duši. Vendar duh, ki jih vodi, ni Božji duh. Takšno ravnanje in zanemarjanje Svetega pisma lahko vodi le v zmedo, zmoto in uničenje. To samo podpira cilje hudobnega. Služba Svetega Duha je življenjsko pomembna za Kristusovo cerkev. Zato je eden od Satanovih načrtov izrabiti napake skrajnežev in fanatikov, ki omalovažujejo delo duha, in povzročiti, da Božje ljudstvo zanemari ta vir moči, ki ga je zagotovil Gospod. Njegov duh naj bi skladno z Božjo besedo nadaljeval njegovo delo med širjenjem evangelija. Ko je skozi stoletja nastajalo svetopismo stare in nove zaveze, je Sveti duh dalje ohranjal zvezo z umom posameznikov, vendar usklajeno z razodetji, ki bodo zajeta v svetem kanonu. Samo svetopismo poroča, da so ljudje po Svetem duhu prijeli svarila, opomine, nasvete in navodila o stvarih, ki nikakor niso povezane z dajanjem Svetega pisma. Omenjeni so tudi preroki različnih obdobij, katerih govori niso zapisani. Na podoben način je po izoblikovanju kanona Svetega pisma Sveti duh nadaljeval svoje delo razsvetljevanja, opozarjanja in tolažbe Božjih otrok. Jezus je učencem obljubil: A tolažnik Sveti duh, ki ga bo poslal Oče v mojem imenu, vas bo učil vsega in spomnil vsega, kar sem vam povedal. Ko pa pride On, duh resnice, vas bo vodil k popolni resnici in vam bo oznanjal prihodnje reči. Sveto pismo jasno uči, da obljube niso omejene le na apostolske dneve, temveč veljajo za Kristusovo cerkev v vseh časih. Zveličar zatrjuje sledilcem: Jaz sem z vami vse dni do konca sveta. Tudi Pavel izjavlja, da so bili darovi in razodevanje Svetega Duha dani v cerkvi, da se sveti usposobijo za opravljanje poslanstva pri oblikovanju Kristusovega telesa, to vse dotlej, dokler vsi skupaj ne pridemo do edinosti vere in do spoznanja Božjega Sina, do popolnega človeka, do svoje polne doraslosti v Kristusu. Apostol je molil za verne v Efezu: Naj vam Bog našega Gospoda Jezusa Kristusa, Oče veličastva, da duha modrosti in razodetja, da bi ga resnično spoznali. On naj razsvetli oči vašega srca, da bi doumeli, v kakšno upanje vas je poklical, kako bogato je upanje njegove dediščine, ki jo daje svetim, kakšno neznansko moč,
pač v skladnosti z njegovo brezmejno mogočnostjo, dobivamo od njega mi, ki verujemo. Pavel je prosil za delovanje Svetega Duha nad Efeško cerkvijo, da bi razsvetlil njihov um in srce ter jih usposobil za razumevanje skrivnosti Božje svete besede. Po čudovitem izlitju Svetega Duha na petdesetnico je Peter spodbujal ljudi k spokorjenju in krstu v Kristusovem imenu, da bi jim bilo odpuščeno. Rekel je, prejmete dar Svetega Duha, kajti za vas velja ta obljuba in za vaše otroke in za vse, ki so še daleč, kolikorkoli jih pokliče Gospod, naš Bog. Gospod je po preroku Joelu obljubil posebno izlivanje svojega duha, povezano s prizori velikega Božjega dne. To prerokovanje se je delno izpolnilo z izlivanjem duha na petdesetnico. Popolnoma pa se bo izpolnilo v razodetju božanske milosti, ki bo spremljala dokončanje dela Evangelija. Veliki boj med dobrim in zlom se bo stopnjeval do samega konca časa. Satanova jeza zoper Kristusovo cerkev je bila očitna v vseh časih. Bog pa je svojemu ljudstvu podaril milost in duha, da bi se lahko uprli močem hudobnega. Ko so Kristusovi apostoli razširili njegov evangelij po svetu in ga zapisali za vsa prihodnja obdobja, so prejeli posebno razsvetljenje duha. To, da bolj ko se cerkev bliža končni odrešitvi, z večjo močjo deluje Satan. Prišel je dol z veliko jezo, ker ve, da ima malo časa. Delal bo z vso močjo znameni lažnimi čudeži. Nekoč je bil najvišji med Božjimi angeli, sedaj pa je že 6000 let ta gospodar teme popolnoma predan delu prevare in uničenja. V končnem spopadu bo proti Božjemu ljudstvu uporabil vse pridobljene veščine in zvitosti ter vso krutost, ki se je razvila v teh stoletnih spopadih. V tem nevarnem času naj Kristusovi sledilci prenesejo sveto svarilo o drugem gospodovem prihodu, da bodo ljudje, ko bo prišel, pripravljeni stopiti preden brez madeža in brez hibe. To je čas, ko cerkev prav tako, kakor v dneh apostolov, potrebuje posebno božansko milost in moč. Prizori dolgotrajnega spopada med dobrim in zlom so bili po razsvetljenju Svetim Duhom pokazani piscu teh strani. Od časa do časa mi je bilo dovoljeno opazovati veliki spopad med Kristusom, knezom življenja, začetnikom odrešenja, in Satanom, knezom zla, začetnikom greha, prvim prestopnikom Božjih svetih zapovedi. Satan ne sovraži samo Kristusa, marveč tudi njegove sledilce. V vsej preteklosti lahko opazujemo isto sovraštvo tudi do načel Božjih zapovedi, iste prevare, s katerimi se laž predstavi kot resnica. Tako so človeške zapovedi izrinile Božje in je bilo človeštvo spodbujeno k češčenju stvarstva namesto stvarnika. Satan se trudi napačno predstaviti Božji značaj. S tem povzroči, da ima človek napačno predstavo o stvarniku ter gleda nanj s strahom in sovraštvom namesto z ljubeznijo. Prizadeva si odstraniti Božji zakon in spodbuja ljudi k misli, da so oproščeni njegovih zahtev. V vseh obdobjih je odločno preganjal vse, ki so se upali upirati njegovim prevaram, in sicer že v zgodovini očakov, prerokov, apostolov, mučencev in reformatorjev. V velikem zadnjem spopadu bo Satan uporabil isto taktiko, pokazal bo istega duha in se prizadeval doseči isti cilj, kakor v vseh preteklih obdobjih. To, kar je bilo, se bo ponovilo, vendar pa bo prihajajoč spopad takšen, kakršnega svet še ni videl. Satanove prevare bodo še bolj prekanjene, njegovi napadi še bolj odločni. Ko bi bilo mogoče, bi zapeljal tudi izvoljence. Najprej je Božji duh razkril mojemu umu velike resnice njegove besede ter prizore preteklosti in prihodnosti. Potem mi je bilo ukazano, naj druge seznanim s tem, kar mi je bilo tako razodeto, torej da opišem zgodovino spopada v preteklih obdobjih
in jo predstavim zlasti tako, da osvetli hitro bližajoči se spopad v prihodnosti. V ta namen sem razvrstila dogodke iz cerkvene zgodovine tako, da bi razkrila, kako so bile v različnih obdobjih svetu dane velike resnice, kako so razjezile Satana ter povzročile sovraštvo neposvečene cerkve in kako so se kljub temu ohranile s pričanjem tistih, ki niso ljubili svojega življenja prav do smrti. V teh poročilih lahko vidimo ponazoritev prihajajočega spopada. Če pričujoče besedilo beremo v luči Božje besede in z razsvetljenjem njegovega duha, lahko v njem prepoznamo zlobne namere hudobnega in nevarnosti, ki se jim bodo morali izogibati tisti, kateri želijo biti brez hibe pred Gospodom ob njegovem prihodu. Veliki dogodki, ki so označili razvoj reformacije v preteklih stoletjih, so zgodovinski dokazi, ki so dobro znani in splošno priznani v protestantskem svetu, so dejstva, ki jih nihče ne more zanikati. To zgodovino sem predstavila kratko in jedrnato, in sicer skladno z namenom knjige, ki jo je treba vedno upoštevati. Dejstva so zapisana zgoščeno, kakor se je pač zdelo potrebno glede na pravilno razumevanje njihove uporabe. V nekaterih primerih, ko je zgodovinar razvrstil dogodke zelo razumljivo in pregledno ter jih tudi primerno povzel, so njegove besede citirane. Vendar v takšnih primerih imena avtorjev niso posebej navedena, saj navedki niso dani z namenom, da se navaja pisec ali ugledno ime, temveč zaradi zanesljivosti in učinkovitosti predstavljene tematike. Pri zapisovanju doživeti in pogledov tistih, ki so prenašali delo reformacije v današnji čas, je uporabljena podobna uporaba njihovih objavljenih del. Prvotni namen te knjige ni predstaviti novih resnic o spopadih v preteklosti, temveč dejstva in načela, ki vplivajo na prihajajoče dogodke. Če te zapise opazujemo kot del boja med silami luči in teme, dobijo nov pomen. Razsvetljujejo prihodnost in osvetljujejo pot tistih, ki bodo, kakor reformatorji v preteklosti, poklicani, da kljub nevarnosti izgube materialnih dobrin pričajo za Božjo besedo in za pričevanje Jezusa Kristusa. Namen te knjige je razgrniti prizore velikega boja med resnico in zmoto, razodeti Satanove zvijače in način, kako se jim je možno uspešno postaviti po robu, predstaviti zadovoljivo rešitev iz greha, osvetliti začetek greha in njegovo končno odstranitev, razsvetliti Božjo pravičnost in dobroto ter njegovo ravnanje z ljudmi in predstaviti sveto, nespremenljivo naravo njegovih zapovedi. Iskrena molitev pisateljice je, da bi se z vplivom pričujoče knjige ljudje lahko rešili pred močjo teme in postali deležni dediščine svetih v luči v slavo njemu, ki nas je ljubil in dal samega sebe za nas.